Mariborski maraton pozitivne psihologije, ker nihče ne more živeti namesto vas. Ko Janez hitro potrebuje zdravnika splošne medicine ali specialista, nič več izgubljen ne kliče na okoli za informacije. Zan vse uredi varuh zdravja. Sklenite tudi vi zdravstveno polico in si zagotovite dostop do zdravnika, ko ga potrebujete. Tudi nadaljavo. Varuh zdravja. Lepo pozdravljeni, draga Alenka, draga Tina, draga Sabina. Vaš pozdrav je prišel še hitreje kot najin od Dijane. Zdravo tudi tebi, draga moja Dijana. Pozdravljena Nastja, dober večer vsem skupaj, ki nas ravno kar spremljate že na drugem predavanju 5. Mariborskega maratona pozitivne psihologije. Presrečni smo, da smo ga uspeli spraviti pod streho, če tudi nadaljavo. Pravkar smo videli oglas od Vzajemne, ki se lahko zahvalimo za to, da smo tukaj. Zahvalila se bom na tem mestu tudi AMZS-ju, ki nas vedno reši, kadar nas kaj pusti na cedilu. Čeprav to verjetno ni škoda, škoda nas verjetno ne bo pustila na cedilu, zahvaljujemo se tudi njim. Hvala prav tako tudi Lidl Slovenija. Zadnji so poskrbeli za prav zanimivo nagradno igro, ki je razveselila nekoga izmed vas. Najlepša hvala Unicredit banki, zavarovalnici Triglav in pa seveda tudi Petrolu, ki nam je naredil prav lepo mašnico pri tem dogodku. Pozdravljena tudi Mojca, pozdravljena Valerija, pozdravljena Suzana. Vidim, da se počasi in lepo nabiramo. Mi smo ravno kar ugotovili tudi z Eriko Johnson Debeljak, našo današnjo predavateljico, da je prav tako pripravljena. In smo se pravzaprav že pogovarjali tudi o enem šampančku po zaključku današnjega predavanja. Zakaj šampanček? Ne boste verjeli, knjiga Devica, kraljica, vdova, prasica je ravno kar dobila nagrado za najboljšo knjigo leta. To pa je krasen tajming tudi za naše predavanje, ki smo ga pravzaprav planirali že avgusta. Tako da jaz moram priznati, da sem bila presrečna. Ampak gremo lepo po vrsti, draga moja Dijana, povej še ostale stvari, ki jih moramo povedati. Ja, tudi današnje predavanje je brezplačno, tako da bi vas v zahvalo za to predavanje toplo povabili, da podprete dobrodelno organizacijo, tokrat Slovensko društvo Hospik, katere program je bolj oskrba hudobolnih ljudi ali ljudi z napredovalno kronično boleznjo v zaključni fazi. Tako lahko donirate, da pošljete SMS s ključno besedo Hospik 5 na 1919. S tem prispevate 5 evrov. Hvala. Jaz bom vam pa še eno prošnjo in sicer samo še do ponedeljka lahko kupite revijo Naša žena, tako da če smo vam letos zlezli pod kožo, če sobote preživljate z nami ali če mogoče tudi med tednom si daste kakšno naše predavanje, medtem ko ste na sprehodu, ko vozite avto ali pa celo popolnoma skoncentrirano in se z nami skupaj učite, bomo zelo hvaležni, če v zameno kupite revijo Naša žena, izpolnite glasovnico za ljudi odprtih rok, tam mogoče bi bila zelo vesela, no? Ne kar mogoče, ampak kar zares izpolnite, kar naše ime, pozitivna psihologija za dobro življenje in mogoče bomo mi letos zmagali. Tako kot je zmagala naša današnja predavateljica, a ne? Res je. Tako da danes nas čaka še eno zanimivo predavanje. Erika Johnson Debeljak je namreč pred 5 leti izgubila moža in zdaj je napisala knjigo, ki je zares ganljiva in izkazuje eno odkrito osebno zgodbo tudi o obupu, a hkrati neustavljivi želji po življenju.
tako da se že veselimo predavanja. Ja, njen mož ni bil kdorkoli, ko sem jaz to zadnjič napisala na Facebook, da je bil to moj najljubši profesor na sociologiji. In jaz sem res imela zelo veliko izpitov in zelo veliko profesorja, ampak on je bil najbolj nepozaben med njimi. Sem bila vesela, ker so mi potem pisali ljudje na Facebooku, da so tudi na drugih fakultetah imeli možnost poslušati Aleša Debeljaka in ga imajo v neizmerno lepem spominu. Tako da na tej točki res vso spoštovanje Eriki, ki ima zgodbo, trikrat se je pravzaprav morala prenoviti v svojem življenju. Najprej, ko se je iz Kalifornije preselila v New York, potem, ko se je iz New Yorka preselila v Slovenijo in potem, ko je popolnoma nepričakovano ovdovela. Trikrat je morala sebe na novo izumiti in ta zadnja njena oblika, kako najti spet tla pod nogami, je bila ravno v knjigi, ki jo je napisala Devica, kraljica, vdova, prasica, tudi najboljši knjigi letošnjega leta. In danes se bo pravzaprav pogovarjala, ne bo predavanje, bo pogovor v Erikini izjemno simpatični in videli boste odlični slovenščini s Petro Vidali. Predavanje smo v teh čudaških razmerah posneli tako, da je pravzaprav Petra na drugi strani računalnika preko Zooma, Erika pa je bila z nami v studiju, tako da Petre sploh ne moremo pokazati, se ji pa na tej točki iskreno zahvaljujemo za odlično pripravljen intervju z Eriko Johnson Debeljak, njej pa za izjemno iskrenost pri tem, kako je delila to svojo nesrečno življenjsko izkušnjo, ki jo je, boste videli, naredila izjemno močno. Tako, mogoče samo še o potrdilih. Dijana, lahko tebe prosim, da predstaviš še to zgodbo, o kateri nas vedno znova sprašujete. Tako, ja, v bistvu za potrdilo. To je pa naš tehnik nadaljavo. Ja, res. Za potrdilo bi vas resnično prosili, da zelo pazite in previdno izpolnjujete, kajti potrdila se pošiljajo avtomatsko in mi imamo plačljiv sistem potrdil. Plačilo je 4 evre za potrdilo in lahko plačate s kreditno kartico, kajti z debetno sistem ne sprejema. Tako, mislim, da smo odgovorili na vsa vaše vprašanja. Vprašanje, ki se vam bodo pa nabrala za Eriko Johnson Debeljak, pa zapišite v komentarje, ali ste na Facebooku, ali ste na YouTubeu. Mi ta vprašanja zbiramo in Dijana bo potem vaš glas v pogovoru z Eriko. Sedaj pa je že čas, ura je 6, tako da prosim našega zlatega tehnika, Timona, da sproži predavanje. Peti Mariborski maraton pozitivne psihologije, ker nihče ne more živeti namesto vas. Dobar dan. Erika Johnson Debeljak je pisateljica, publicistka, prevajalka. Preden je Američanka iz San Francisca prišla v Slovenijo, pravzaprav ni bila nič od tega. V New Yorku je diplomirala iz francoščine, pa magistrirala iz poslovne administracije, potem pa se zaposlila kot finančna analitičarka. Zdaj to transformacijo seveda omenjam, ker se mi zdi pomembna za temo, o kateri bomo govorili. V Slovenijo je prišla leta 1993, pripeljala jo je ljubezen, kot temu rečemo, poročila se je s pesnikom, zelo znanim pesnikom, kulturologom, Alešem Debeljakom. Imata 3 otroke. V novem okolju je gotovo spodbujena pač tudi z Aleševo spodbudo in zaupanjem, začela pisati kolumne in eseje, v katerih je večinoma zasebno izkušnjo podložena, v katerih so večinoma zasebno izkušnjo podložena razmišljanja
o slovenskih kulturnih specifikah, o naših trdno zakoreninjenih navadah, veliko tudi o rečeh, o katerih nočemo prav veliko slišati. Postala je mogoče najbolj znana tujka v hiši domačinov, kot se glasi naslov njene prve knjige esejev. Napisala jih je seveda več, ob tem je prevajala in še prevaja seveda slovensko literaturo in humanistiko v angleščino in se preizkuša tudi v čistem leposlovju. Pred 5 leti je to njeno slovensko življenje pravzaprav presekala nenadna smrt Aleša Debeljaka. 5 po smrti je izšla Erikina knjiga z naslovom Devica, kraljica, vdova, prasica. To je knjiga o njenem novem življenju, pravzaprav življenju po Aleševi smrti, ganljiva, boleča in izjemno odkrita zgodba o obupu, ampak tudi o neustavljivi želji po življenju. Pripoved o bolečini na svojem novem položaju je umestila v sijajno analizo vlog vdov nekoč in danes. Erika, zdravo. Kako to, kdaj in zakaj si se odločila, da boš to svojo izkušnjo pravzaprav popisala v knjigi? Dobar dan, Petra, pa hvala za lep uvod. Jaz sem, ker sem pisateljica, najbrž sem kar kmalu, nisem bila čist pri sebi, bom rekla, ampak da sem vele, da bom morala procesirati tisti trauma, pa dogodkom, pa transformacijo, če hočete, najbrž v pisanju. Ampak tisti proces je pravzaprav je šlo v en tak lep potek, ker najprej sem so uredila pa pisala o Alešu v knjiga Saj grem samo mimo, razglednica Aleša Debeljaka, ki je bil čisti homaž Alešu kot mož, oči, sin, brat, koleg, prijatelj. In prek razglednic, ki sicer publika niso so poznali njegovi esej pa njegovi poezije, ampak ne razglednice. In to je bil, za me to je bil krasno, ker to je bil čisti homaž, to je bil zanga. In sem hotela pokazati, kakšen izjemen človek je bil. In sem imela ta priložnost. In bom rekla zdaj, da je zdaj razstava na Slovenski etnografski muzeju do mesec februarja 2022. To priporočam ljudi, da hodi, ker to je taka res enkratna, ta njegova navada pisati, ne vem, tisoči razglednice, nenavadno. Danes seveda z internetom ni, ali pa s telefoni ni tako pogosto. In je prav taka lepa, magična razstava. In sem bila zadovoljna, da sem imela ta priložnost, ker potem, ko sem lotovala svoje izkušenj, svoje žalovanje, svoje transformacije, sem hotela dati žensko, živo žensko v sredini, pa ne mrtvega moža ali pa moška, ki je ponavadi v tej knjigi, ponavadi ženske pišejo, mi imamo izraz v angleščini, ker vsak ima svoje ime. It's called a spousal bereavement memoir. Zato ženske, ki pišejo svoje žalovanje, na primer Joan Didion, Joyce Carol Oates, jaz sem opazila, da je formular, da v glavnem je tisti dogodek, tisti prekinitve, tisti šok, pa nadrealistično te dnevi, ki sledijo pogreb, pa to pa uno. In potem te ženske ponovadi grejo nazaj v moškevi življenje, in tako najdejo neki zdravljenje ali pa tako. In jaz sem izredno sem hotela bi ostati pri ženskove perspektive, ker mislim, da tisti vdova, lik vdove je bil, recimo, da je malo zanemarjena, da tudi, da mož pa moški ostane v sredini konstelacija planeto. In jaz sem hotela, da ženska v tisti knjigi je v sredini. In zato sem rekla, da sem bila zadovoljna, da najprej sem imela tisti lep homaž Alešu in potem sem se osredotočila na ženskova izkušen, pa moje izkušen. Mimo grede si omenila seveda, da je pisanje pravzaprav
ima lahko v tem primeru tudi terapevtsko vlogo. Vsekakor verjetno pomaga v vsakem primeru, tudi če seveda človek tega potem ne objavi, ne, verjetno s tem, da pač napiše, kar mora dati sebe, na nek način je že pravzaprav pisava opravila svojo nalogo. Ne. Ja, je tale, tale vrste dogodek in seveda so drugi takšni dogodki v življenju, naprimer, če ti si hudo bolan ali pa tako, da te se reče, da to so prekinitve kronologijo, pričakovano kronologijo življenja. In to je čist, si izgubljena v tisti situacija. Ti si živela, potem nekaj se zgodi, pa ti si prihodnost, ti si sedanjost, pa tudi prihodnost, ki si pričakovala, ni več. In je zelo, to je čist, ne morem opisovati, to je tak traumatična odsek. In pisanje, seveda, če je objavljeno ali pa ne, če si pisateljica ali ne, to je način ustvariti novo kronologijo, ki ima smisel in da lahko greš naprej. In jaz mislim, da tudi ljudi to naredijo naravno, ko imajo travmo. Recimo, tudi če ne bi bila pisateljica, tudi če mož ne bi umrl, kaj pa če bi padel na kuhinski tle z infarktem in bi ga peljala v bolnico. Potem v naslednji dnevi bi nenehno povedala ta isto zgodbo. Potem je padel, potem nisem mogla najti to pa ono, zdravstveni kartico pa tako. In bi povedala tisti detalje, ki so skoraj irrelevantno, ampak to je ta kronologija. In tako ljudi, ko je taka prekinitve, taka trauma, tako ljudi dajo skup življenje pa kronologija spet. Da pripovedajo zgodbe in to je, jaz sem seveda to naredila v bolj, ne vem, kot pisateljica, ja. Pa da te nisem prekinila, ker me je malo prekinjalo, se pravičujem. Seveda pisanje pomaga, ampak tudi banje v takšnih rečeh pomaga. Omenjala si že, da ti je, potem ko so prebrali knjigo, da ti je pravzaprav pisalo, da ti je pisalo veliko bralcev, da se je vrnilo na te seveda zlasti bralk, žensk, ki so same pravzaprav dali skozi to pozicijo vdov. Jaz moram priznati, da preden sem prebrala tvojo knjigo, pravzaprav o vdovstvu nikoli nisem zares razmišljala. Verjetno se mi je zdelo, da to pravzaprav spada v neka bolj tradicionalna razmerja, razmerja, kjer je moški tako rekoč bog oče in kjer ženska z izgubo, žena z izgubo moža ne izgubi samo torej, bližine, ampak izgubi tudi neko socialno in finančno stabilnost. Zate pa seveda, čeprav sem te vedno poznala tudi kot Aleševo ženo, sem vedno rekel, sem te imala tudi kot samostojno, močno osebo in da pravzaprav nisem identificirala z vlogo vdove. Pa vendar, seveda zate izguba Aleša Debeljaka pomenila tudi vse te izgube, se pravi neke socialne, vredno tudi finančne stabilnosti. A se ti, da je ta, bomo rekli, moč tvoje izgube, da je seveda bila pogojena tudi s tem, da si tujka v tem okolju? Ja, in sem vedno rekla, tudi ko sem pisala prve knjige Pripovedani krupa tukaj v Hiši domačino, stvari, ki jaz doživljam kot tujka v neki ekstremnem načinu, recimo, jaz sem se počutila, jaz sem opisovala v prvo knjigo, kako sem se počutila tisti tujstvo močno, ko sem rodila, ne vem, ker nenadoma moja mama ni bila zraven, nisem bila v svojem kraju in tako. In seveda, vsaka ženska, ki rodi, mogoče ima tisti močni feeling, eventualno, naprimer, ve, da ona ni ista kot otrok in je neki tujstvo. Ampak jaz kot tujko, te stvari se počutim v bolj ekstremnem načinu. Recimo, če jaz čutim alienacijo od svoje okolice ali pa jezika, pa to je vse močnejši kot recimo, če bi bila doma. In mislim, da to je moje doživljenje vdovstva, pa ta zguba je bila bolj trauma, bolj močnejša, kot vsaka ženska bo imela te feelingo najbrž podobne, ampak to je bil, kaj naj rečem, amplified, glasnejša
ker sem bila tujka. In, ampak to je bil tako, ker jaz sem bila kot ti, nisem razmišljala sploh o vdovah ali pa o vdovstvu. In jaz se spomnim, to sem opisala v več intervju, kako sem, ne vem zakaj, sem bila na sprehod zraven proge in nenadoma sem vedla, kot neki družbena, ne vem, uloga je padla name, sem vedla, da imam inferiorni položaj kot vdova, kot sem imela kot žena. In nobeden mi ni nič rekel v tem trenutku, ampak to sem počula tako v telesu, je bila tako močna. In sem prav rekla, ki nisem, jaz sem vedno sebe opisovala kot feministka, da sem bila za, ne vem, pravico do splav, do enake plačile, pa tako, ampak to so bile strukture, ampak nisem zares varjela ali pa razmišljala, ta uloga žena, uloga kao devica ali pa vdova. Nisem razmišljala te uloge sploh, da to lahko omejitve ali pa tako, ali pa da to so patriarkalne uloge. In samo v tem trenutku sem nekak, jaz imam vic, da patriarkat je kot matrica, tako ta filma, da enkrat to veš, da je tam, vidiš posod v jeziku, kako ljudi se izražajo, pa tako. Je posod in seveda to ni, ne bom rekla, da to je sama slaba stvar, pa tako, mi vsi živimo v tem svetu, nočem reči, da jaz sem uživala biti žena, jaz sem uživala biti mati, ampak so neki, bom rekla, težke točke za ženske, posebej za samske ženske, posebej za starejše ženske in to sem močno ne vem, doživljala kot vdova ali pa sem čutila takoj. V knjigi pišeš, da ti je tudi, da ni bilo tako malo ljudi, ki so ti v tem pravzaprav rekli, oziroma so pričakovali, da zdaj, ko je Aleš umrl, boš pa vrnila v Ameriko. Ker je pravzaprav strašno, 30 let si živela prej tukaj, pomeni, mislim, skratka, tukaj otroci so tukaj dobro od to odhajajo, seveda v svet so že veliki, ampak vendarle, kot da tvoja identiteta brez tega ne bi bila možna. Saj, seveda, se mi pa zdi smiselno to opozoriti na to, da verjetno takšna vrsta pravzaprav izgubljenost se lahko pojavi, ni treba zato iti na drugi kontinent. Ne? Morda tudi kdo, ki se je preselil, ženska, ki se je preselila samo na drugi konec Slovenije, verjetno ob smrti moža pravzaprav na nek način izgubi družbo pa neko okolje, tako da verjetno se tudi v tem se je marsikdo prepoznal. Ne, ampak ne, samo seveda je položaj tujke, mogoče tudi v knjigi omenjaš, mislim, ali pa sem to v kakem intervjuju prebrala, da si se mogoče bolj izolirano počutila tudi zato, ker seveda nisi redno zaposlena in nima svojega delovnega okolja stalnega. Drži? Ja, drži in tudi jaz sem tudi tisti struktura ali pa značaj najnega odnosa, da ko sem prišla v Slovenijo, nisem govorila slovensko, nisem imela poklica, pa tako. In Aleš je bil tolmač, mentor, vse to. In na en način je tudi bil filter med mene pa slovensko družbo. In sem je vedno imela njega v... In mogoče druge ženske, ki niso tudi tujke, imajo isti vrsti odnos z možem. Ampak jaz sem imela taka, zaradi tega, ker sem rabila to, ko sem prvič prišla in potem je bila navada in pravzaprav to je bila zanimiva sprememba. Mi je bilo hudo, mi je bila mogoče dodatno hudo, ko jaz se spomnim, da, naprimer, to je tako brezvezni, smešni primer, ampak če jaz bi dobila kazen v avtu, in tako mi je bilo sram, in tako sem bila razburjena, glede, jaz bi mu dala leš položiti, pa dej ti plačaj, pa nisem hotela razmišljati o tem. Ampak potem, ko on je umoril, sem morala dobesedno vse denarne stvari, vse šolske stvari, vse, nisem mogla nič izogibati, sem morala, in na en stran to je bilo težko, in seveda, vsak par ima svoj način delati svetom, ampak tako, in za vsak je postane sam, mora vse. Tudi mora biti, naprimer, kot oči, Aleš je bil bolj nežen, kot jaz sem bila kot mama. On je bil tisti, ki je skozi dal prevoz, pa tako. In potem sem morala počasi
tudi imeti obe vlogi, tisti, ki sem imela prej, pa tisti bolj nežnost, pa dam malo denar, pa nisem tako, a veš, da mislim, da vsak človek, ki postane sam kot starš ali pa kot človek na svetu, moram se soočiti s tem. Ampak na drugi stran, to lahko zanimiv izjiv. In to lahko, naprimer, mi govorimo o post-traumatic stress syndrome, kako tisti trauma je v telesu in živi, je v telesni spomin in moraš to preboleti. Ampak dosti manj govorimo o post-traumatic growth, post-traumatična rast. In seveda, to tudi, da moraš soočiti s temi izzivi, pa moraš spet, v mojem primeru, spet transformacije. Jaz se spomnim, feeling jeza, ko je še umrl, sem rekla, ne bom spet transformacije. We say in English, I won't reinvent myself again. Jaz sem že trikrat, ko sem šla iz San Francisco v New York, pa poklic, pa jezik, pa Slovenija, pa spet. Pa toliko energije rabiš za to. Ampak pravzaprav, take vrste izzivi v življenju so zanimivi. So, potem si čist vitalna pa živahna, ti ni dolg čas, to je boj. Zato je tudi, ni samo negativno, je tudi pozitivno. Spomnim se, morda je, pa seveda na ta tvoj specifičen položaj gotovo vplivali, so vplivali tudi pač nejasne okoliščine Aleševe smrti in neka javna ugibanja, ki so se ob tem pojavila. Dejstvo je, da sta vidva bila zelo znana, da sta bila tako rekoč javni par in seveda si bila potem tudi v položaju vdove, pravzaprav verjetno si se počutila bolj opazovano, tako rekoč v javnosti, ne. Nikoli ne bom pozabila tvojega da prvega zapisa po Aleševi smrti, no, ne vem, če je bil prvi, ampak v sobotni prilogi dela, ko si pisala o tem. Mislim, takrat mi je bilo jasno, kako zelo te mora boleti, ampak tudi kako zelo si močna. Mislim, to je bil spis Levini, v bistvu, ki se bori za svojo družino. Tudi v knjigi seveda pišeš o tem, kako si opravlja pravzaprav s tem, s temi javnimi ugibanji, ki so... Ne samo javnimi, tudi privatnimi, ja. Posod. Ampak kar je bilo pomembno pri ta članku, ja, čeprav nekako jaz sem bila v sredini te zgodbe, v tisti prvi 9 mesecev, jaz bi rekla, razen privatno, nisem imela glasu. In sem samo slišala to. In obeden v privatno mogoče so ljudi se me vprašali, tudi niso, ker je bilo okorno, pa so imeli strah. Ampak jaz se spomnim, ko sem spet govorila, pa dobila glas nazaj, ker si prej govorila o pisanju kot terapevtska, to je tudi jaz sem se počutila, ne vem, brez moči v te 9 mesecev, da nisem imela svojega glasa. In pravzaprav, kar sem rekla, je pomembno, ampak bolj pomembno, da sem govorila in da sem govorila jasno in da sem dobila nazaj svoj glas. In moram reči, da v tem trenutku je bil kot da bil tisti kaos vame, pa zunaj, pa vse tisti govorice, pa tako. In enkrat, ko sem govorila, je bila bistveno več miru vase, pa zunaj. In to je tudi terapevtsko efekt, pisanje, ali pa samo, da govoriš. Ena stvar v tisti, ker tale memoria tako iskren. Jaz mislim, da tišina je, če človek je tih o svoje emocije ali pa breme ali pa tako, potem on sam sabo nosi, to je samo breme zanga. In ko govoriš, ali pa pišeš, ali pa tako, potem ta breme gre malo. Jaz mislim, da tišina ni zdrava, bom rekla. In mislim, da zaradi tega je ta knjiga imela svoj tako močen efekt v slovenski družbi, ker tisti stereotipa, da ne smemo povedati sosedi, posebej kar je negativno. In pravzaprav to je samo breme za ljudi, ki imajo težave, hude težave. In zato, mi ni žal, da sem pisala ta knjiga in da je imel ta efekt, ker to pa čutim da tisti, da nisem bila tiha, da sem govorila, da to je
ne samo terapevtsko zase, ampak tudi za bralci, pa za družbo, recimo. Mogoče pretiravam. Je že v redu. Jaz sem hotela reči, dejansko si zdaj omenila ta naš, kako narečem, moralni kodeks, da sosedje ne smejo izvedeti, kaj se nam hudega dogaja. Je to res toliko specifično za Slovence? Stereotipi za Američani, da se, če sediš zraven koga na avtobus, poveš tvoje celo življenjsko godbo. In na en stran, to je res, se spomnim, to je lušen spomin, da en kolega od Aleša iz Amerike je prišel, recimo, da je bil Fulbright scholar ali pa karkoli, in smo šli v letališče, pa nazaj domov, v kuhinji, in v rok 10 minut on je rekel, da njegov oče je alkoholik, pa jaz sem rekla moj, in Aleš je rekel, joj, Slovenci bi rabili 20 let, da pridejo tisti, in mi smo samo rabili 20 minut. A pa tako, da mi smo recimo bolj odprti, ampak mogoče to ima svoj, Američani bom rekla, to mogoče ima tudi svoje negativne strani, ampak ja, mislim, da ta stereotip na en način drži in sem imela ta problem, recimo, ko sem imela otroke v šoli, da drugi starši so samo govorili o petki pa to, pa ona mama bi rekla, joj, zdaj sem skrbljena, moj sin samo dobi petke pa posluša klasično glasbo. And I was like, oh. But samo tudi, če človek reče, sem zaskrbljena, pa pokaže, koliko je priden. In tako da vse te si, in seveda vsi imamo težave, recimo najstnici, pa tako, ampak včasih ne vsi Slovenci so tako zaprti, ampak to je stereotipa na en način, mislim, da drži v nek način. Mimo grede si že omenjala pač različne faze prebolevanja oziroma žalovanja, od res žalovanja do jeze in tako dalje. Seveda zdaj nekaterih reči pač verjetno, pri nekaterih rečeh ne more nihče pomagati ali pa jih preprosto ne moremo deliti. Pri nekaterih bi pa lahko pomagali. Ne? Omenjaš v knjigi, tako kot recimo tudi Bronja Žakelj v svojem autobiografskem romanu Belo se pere na 90, da pravzaprav kot, to pa ne samo verjetno naša slovenska družba, ampak sploh kot civilizacija, pravzaprav, da odrivamo smrt in žalovanje na rob, da se pravzaprav s tem ne znamo soočati, kako bi lahko pravzaprav kot družba pri tem pomagali, kaj bi tebi pomagalo v takšni situaciji, pa ni pravzaprav bilo te pomoči od nikoder. To je, sigurno ljudi se, neki ljudi se počutijo, kot da je ta situacija okorna pa težka pa tako. Jaz se spomnim, ko sem začela hoditi na terapijo, prva stvar, ki na moja terapeutka je rekla, da najbrž boste razočarana, ker ne bom ga peljala nazaj, ne moram rešiti situacije. In seveda nobeden lahko samo mogoče pomagati, ampak vsaj prepoznavati. Jaz prva za ljudi, ki imajo ta situacija v življenju, jaz se spomnim, ena gospa je prišla, njen mož je rekel, kako lahko greš tja v hišo takoj? In on je rekla, moram. In on je rekel, ne bi mogel. In sem imela situacije, ki ljudi niso nič rekli. In to so potem tisti, kar ni rečen, seveda so žalje, to je čist formalizem, ampak je boljši kot nič. Je pomembno samo tisti prepoznavanje. Nobeden lahko pomagati v res, kako bi hotela, da pomagajo. Zato mislim, da pomembno, da samo prepoznavati. Sicer za družbo, mi zdaj pa v tistem našem COVID času, to pa vidim, naprimer, jaz sem se odločila, da ne bom skregala zaradi ljudi, ki imajo socepljeni, pa tisti, ki niso, ker svet je malo nor in vsi imajo svoje, da moram imeti to čustje. Ampak jaz mislim, da jaz sem opazila, da ne govorimo, ne vem, ko govorimo o te stvari, ne govorimo o ogromna izgube pa smrt, ki vsak dan, pa koliko žalovanje. Sem brala nekje, da če ko človek umre, vsaj 10 ljudi
so hudo prizadeti. In ta pomeni leta pa leta mogoče. Tisti, in to je taka skupne breme, tisti, ta, vse smrt pa, pa žalovanje zdaj v, v družbi. In da je težko, kot da individualec ima težave, s tem tudi družba ima težave. In mi je žal, da ne vem, da zdaj živimo v času, ki mislim, da zelo malo beremo o tem v tistem času, ki je najbolj relevantna stvar. Pravijo, da, ampak to ni primerno, zdaj recimo, ampak pravijo, da največja sprememba je bila, ko ljudi so začeli umreti v bolnici in ne doma. Ker pravzaprav nimamo fizični stik. V glavnem, večinoma med nas niso nikoli videla mrtvega človeka ali pa tako. In takrat so. In zato so imeli, so imeli, so veli o tisti realnost. Mi ne vemo o tem, oni dajo nas takoj vžala iz bolnice, pa ne vidiš človeka ali pa zelo malo. Pa tako. Zato mi nimamo sploh, zato lahko zanikamo to. In to je škoda. Tudi za ljudi, ki umirajo, ki ne morejo se pripravljati, če imajo čas, recimo, če imajo rak ali pa tako. Da, to je luknja v, v, v naši izkušen življenje zdaj, da ne, da ne, ne, ne da se soočimo s tem, ni treba vsak namak, da sprejemo je s tem in ni, ni tako taka nelagodja. In, zato ja, kot družba je težko, ker, kot rečem, jaz bi predlagala, da ljudi umirajo doma, so bolni doma, pa je manj, ampak zdaj v COVID času, če seveda to ni lik praktično ali pa tako, da imamo bolj stik s smrtjo. To imaš prav, se mi zdi na mestu to pravzaprav ne opozorilo, ampak ja, pripomba, da pravzaprav tudi v tem času, ko je pravzaprav dele smrti toliko višji, pravzaprav i o vsem drugem razmišljamo, se prepiramo, ampak prav, se pravi, žalujočih pravzaprav ni nikjer, vse je, tudi to je polnoma potlačeno, porinjeno, potisneno, zopet nekam na rob. Ena od reči, ki seveda sem si je zapomnila posebej iz te knjige, ampak seveda tudi, ker sem bila, ker si tudi v svoji prvi knjigi pravzaprav pisala o tem, kako zelo znamo pri nas zakomplicirati in zbirokratizirati življenje. Vendar sem, ko sem pri tebi pisala seveda o tem, kakšne težave si imela pravzaprav tudi koliko si se morala ukvarjati z administrativnimi postopki, z odjavami in to, sem razmišljala, mogoče pa to v nekem trenutku, pravzaprav, vem, da zveni trapasto, ampak te, na nek način ti pomaga, mora se s tem ukvarjati. A govorite o tisti birokratski strani smrti. Ja, na en stran pomaga, ker moraš nekaj narediti. Ja, ja. Da, jaz se spomnim, da sem rekla, bom en birokratska zadeva na teden narediti in sem imela stotine in nisem končala zdaj. Še vedno imam računi v Aleševi ime, pa tako, ker je toliko stvari. In na, ampak na drug strani imaš prav, da ampak to sem rekla, to je edino javno žalovanje, ki obstaja danes. In da to narediš v tisti hladni birokratski pisarni je škoda. Naprimer, ta trenutek, ko ta gospa mi je dala vse Aleševi dokumenti z luknjami noter. Da to je tako simbolično, ampak da to, ta simbolika postaja v tistem hladnem prostoru je škoda. Ne škoda, je ne vem. In seveda, jaz, ko si omenila, da ljudi se vprašajo, a grem domov, a grem nazaj v Ameriko. Seveda, ljudi niso slabi pa kruti pa tako. Sta bila ne samo, da druge stvari, ni samo, da so hoteli, da grem domov, ampak tudi, da so mislili kot v tisti, ne vem, malo inferiornosti Slovenije, zakaj bi ostala, to je bila ena stvar, to je en aspekt, in drugi je bil to, da so bili zaskrbljeni za me, kaj bo zdaj, bo šla. In to je, zato na en strani je bil naravno vprašanje univerzalno. In lahko najdemo
hočem reći, tudi v tisti burokratski postopke so bili ljudi, ki so mi pomagali, ki so bili topli, ki so, ko sem jokala ve na čakalnici, ki so me objemali. Ne bom rekla, da je samo slabo, ampak tisti splošni ugotovitev, da nimamo načino v družbi dan danes se soočiti s smrtjo in žalovanje, pa tako. In tudi to je dvorezna meč. Recimo, prej, ko se bila močna struktura, recimo, da jaz bi morala imeti pokrita glavo eno leto, črno, pet let, da ne bi smela iti ven iz hiše, pa tako. Ko se bili čist navodila, kako mora žalujoči obnašanje, kako družba obnaša do nje, potem ne bi imela svobode, pa tako. Je vedno tisti dve stvari. In pravzaprav, ko sem razmišljala o tem, ena stvar, ki tu je bila taka javna smrt, meni je bilo lažje, ko sem šla ven, ljudi so vedeli. Mi ni bilo treba skozi razložiti, v katerem stanju sem jaz, ker ljudi v glavnem so upoznali. Ampak in lahko se predstavlja še ena gospa, ki ni, nobeden je vedel in mora vsa še pa še razložiti, če bi nosila črno, če bi nosila ruto, pa tako, potem ni treba. Ampak seveda potem bi vdove še bolj potlačene družbeno, kot so, recimo. Zato je vedno, to je vedno dva stran kovanca, družba, individual. Danes we're more individualized in toliko zelo osamljena situacija, otujeno pa tako, ampak na drug stran imaš svoj svoboda, če v neki meri. Ja. Zdaj si želim skratka, včasih ja, je bilo to, kako se torej sme in ali mora vdova obnašati, bilo dejansko kodificirano, predpisano, ampak še vedno pa se mi zdi, da se mora pač vdova soočiti s vprašanjem, kako v bistvu preživeti in znova zaživeti, ne da bi s tem izdala umrlega, pravzaprav. Ne. Se mi zdi, da je tukaj pa družba verjetno še vedno zelo natančno gleda, kdaj je nekdo vstopal v nova razmerja in mogoče se ti zdelo, da pravzaprav da družba to razume kot izdajo, ali pa se tebi, zdaj, da si sama imela te probleme, si se morala pravzaprav pri sebi pogovoriti z Alešem. Ja, pa spet je dve strani. Jaz sem pravzaprav dosti vprašala, kako ženske, ki nimajo tak. Jaz sem imela te priložnosti, da govorimo o Alešu, da naredim knjige o Alešu, da častim Aleša, kako ženske, ki nima tisti podobne priložnosti. In to je bil, to za me je bilo ful lepo, pa sem, je bila način, da grem nazaj v najno življenje skupaj, pa, in to je bilo lepo. Ni bila breme. Ti si, kako greš naprej, ne vem, da si enkrat vprašala, kako, da če živiš naprej polno življenje, a to pomeni, da izdajaš tisti, ki ješ. In to je problem. Dilema, bom rekla. Ampak jaz sem to zase sem rešila, kot da sta dva poti. En je bil Leševa pot, pa moja pot. Seveda smo imeli skupne pot. Potem ta njegov je bil prekinjena. Pa nisem imela kontrole na tem dogodku. In moja pot je šla naprej. In edina stvar, ki sem lahko kontrolirala, kako jaz bom živela naprej. In če sem dobro živela, ali pa ne bom rekla boljša, ampak tisti izzivi, tisti post-traumatic growth, to pa ne pomeni, da Aleš je umrl zaradi tega, ker jaz bi lahko to dobila v prihodnost. To sta dva posebna poti. In jaz mislim, da seveda se vse te kliše, naprimer, da vsak stvar se dogaja za en razlog. In to pa ni pravzaprav res, mogoče. Mi hočemo narediti zgodbo od vse, ampak mogoče ni res. Ampak jaz, in še en kliše, da Aleš bi hotel, da živim naprej polno, pa tako. Zato jaz sem se prijaznila s tem. In to je tudi en del tragedija. Jaz gledam, ko človek umre,
je kot, kaj, je kot a work of art. Ni več boj, je končana, je stvar končana in to ima svoje lepoto. Ampak vsak dan, ko gremo naprej, pridemo malo daleč od tisti končano delo, njegovo življenje. In to je že, in ne moreš pomagati. To je takrat, ko sem bila čist nora, pa sem padla na tle, pa sem jokala, pa to, sem bila bližje Aleša, sem bila bližje tisti dogodek, njegov smrt, pa njegov življenje. In potem in sem morala naprej. In to zase je malo žalostno, ampak nimam izbira, moram iti naprej. Jaz sem, se spomnim v zadnjem času dosti krat, v vse svetovne religije, tudi tisti moderne, pa primitivne ali pa karkoli, v glavnem vsi imajo en obdobje med tisti, recimo, vic, rečeš vice ali vic, ali pa bardem v budizmu, ali pa karkoli, vmesni čas, ko človek umre, potem je neki vmesni čas, potem gre, kamor gre. In je vedno tisti obdobje. In jaz tudi sem opazila, da v tisti obdobju po smrti sem čutila Aleša, sem ga videla v naravi, sem ga videla v morje in okrog sebe. In zdaj pa ne čutim v tisti tak. Ampak to je proces, to je tako. In to, na en stran, tisti umestni čas, kolikor je boleče, je tudi malo včasih gledam nazaj nostalgično, ker jaz sem vsak dan korakala naprej, nimam izbira. In pravzaprav je dobro, pa tako. Zato mislim, da ni izdaja, mislim, da je, kar moramo narediti. Je pa nekaj, kar je verjetno pri vsakem avtobiografskem pisanju, spomnim se, da smo se o tem že pogovarjali, pa si. Jaz bi, ne vem, včasih recimo, kdo pravi, da je lahko napisal neke zgodbe o svojih družinskih članih ali pa svoji primarni družini, šele ko so umrli oče ali pa mama, da prej pravzaprav ni mogel pisati, ker bi verjetno bile, pač, ker so resnice različne. Moja resnica ni nujno, je tudi tvoja in tako. Ampak vendarle, če pa je človek živ, se sicer lahko ne strinja, pa lahko se skregaš, ampak lahko se vsaj pogovoriš, pa to razrešiš. Ne? Kako je pravzaprav, če pišeš o nekom, ki je mrtev, se moraš pri sebi pravzaprav vseeno pogovoriti z njim, da to lahko napišeš? To so take zanimive vprašanja in pravzaprav v zadnjem času to malo študirala. In seveda so drugi etične dožnosti do mrtvi, kot do živi. In, ampak pri obej, imam pri autobiografske pisanje je tisti vprašanje etične, nekaj smemo, ampak kaj so naše moralne dožnosti, kako moramo razmišljati o tem. Pri mrtvi seveda včasih rečejo, da so najbolj neranljivi, ker nič ne morejo jih škodovati in so najbolj ranljivi, ker oni ne morejo se braniti, karkoli rečeš. So oba strani. Jaz sem takrat, in to je bil tudi zanimivo zame, ker jaz sem imela ta izkušen prej, ko sem pisala enkrat en kolumno in sem nekoga užalila, sem pisala en lušten kolumno, ne vem se, kaj bi užalil, ampak tako, da sem videla, da ljudi lahko berijo nekaj o sebi in je ni drugač, kot ti si hotla reči. In zato takrat najprej sem vedno vprašala, ker ponavadi sem bolj humoristična, tudi res, ampak ni bila tako smrtno resno, kot ta prejšnja knjiga. In tu sem imela politika, da vedno vprašam. Če sem pisala o otroci, sem vedno, oni so brali prej in so rekli, ok, tako. To je bila moja politika. Seveda za ta knjiga ni mogla biti, ker v ta knjiga sem negativno pisala in občutljivo pisala o neki liki ljudi, resnični ljudi, nisem hodila vprašati dovoljenje. To je bil čist druga kalkulacija. In na začetku sem rekla, jaz moram sam sebe, to sem bila sebična, to je moj interes, moram to narediti terapevtsko, bom razmišljala publike kasneje. In če bo knjiga dobra, potem bom razmišljala tisti etnične vprašanje. Ko sem končala knjiga in je bila dobra,
In sem rekla, če to dam v predale, kot da dam sebe v predal, ne morem, jaz moram to objavljati. In, ampak še vedno sem to gledala kot tekmovanje med svoj interes kot pisateljica in kot človek, ki je terapevtsko pisal, in interes tisti, ki sem mogoče užalila ali pa izpostavljala. Samo te dve. Ta dva interesa. In v zadnjem času sem bolj raziskovala o tem in seveda so drugi interesi tudi. So interese bralcev, pa družbe. In seveda, če pišeš o tabuji kot smrt ali pa kot starejše ženske in spolnost in take stvari, potem je korist za bralci, pa bralke, pa družbo. Potem je ta tretji interes, ne samo jaz, ne samo ljudi, ki mogoče sem užalila. In je tudi tisti tretji bralstvo, pa tudi literatura. Moramo, če je pomembno, da pišemo resnico. In če pišemo vitalno stvari, pa žive stvari. Zato sem se počutila boljše, da ni samo tekmovanje med tisti jaz, pa te druge interesi. Za Aleša, zdaj pa sem, jaz sem povedala tisti sanje, jaz sem nekako čutila, on me je spodbudil kot pisateljica, on me je spodbudil, da bom najbolj poštena, najbolj odprta, najbolj močna pisateljica. Zato mislim, da bi bil, da konc konca, jaz sem vedno čutila, da on bi bi bil za projekt. In sem pisala v enš, intervju sem opisovala, kako, ko sem imela malo težave končati knjigo, sem sanjala o njemu in je bil samo pogovor. Ni bil jasno, da je mrtv ali pa ne mrtv ali pa da bo umrl, ker na začetku so bili skozi tisti temne vprašanje, ampak sva samo pogovarjala in na koncu mi je dal roko na kolenje, rekel, končaj knjiga, popiši do konc, dobro je. In ko sem se izbudila, sem rekla, ok, grem naprej, pa tako. In nekdo je rekel, to je bil tvoj samozavest, ampak mi je vseeno. In, in potem letos polet mi je bilo presenetljivo, ne presenetljivo, ampak Klara je brala, moja hčerka je brala spet. Ona je brala v angleščini pred tem, ko je bilo objavljeno. In ta polet je pobrala v slovenščini in je rekla, joj, mami, kot si nas vse izpostavljali v naši najbolj ranljivi trenutki, pa tako. In to je res. In potem sem tako vesela, ker je rekla, ampak da babica, Leševa mama, totalno te brani. Ona pravi, da si tako krasno. Pa to je tako lepo nekako vse skupaj. In jaz sem malo. Hvala Bogu, da moja družina pa moji otroci me razumejo. In oni so nekako razumeli, da to sem morala narediti. To je apsolutno potrebno za me. In jaz vedno rečem, ja, je kot v avionu, ko rečejo, da če bo zguba pritiska in če maske ga zakisiš, najprej daš masko nase, potem pomagaš otrokom. In da jaz sem morala kisik nase, da preživim in potem sem lahko spet gledat svet pa vse okrog sebe. Zato ja, ampak tisti etnični vprašanji pri autobiografiji, fije so resne in mislim, da moramo to vzeti resno, da ne smemo kar pisati, ker hočemo užaliti koga, ali pa ker je neki sensational or something like that samo. In mislim, da sem to resno vzela, ko sem pisala. Ja, najboljše avtobiografsko, možno avtobiografsko pisanje, ni škandalozno, zagotavljam. Imaš pa nekaj, to smo se tudi že enkrat pogovarjali, vedno se spomnimo potem na nek malce neumen star slovenski pregovor, ki pravi, denar in rit je treba skriti. Vedno sem se vprašala, kaj to pomeni. Da ne smemo razkazovati bogatstvo in telesa. A res? Aha. In to so te naše šibke točke očitno in se mi zdi tako, se pravim, to je tvoje pisanje je tudi boleče, odkrito. Spomnila sem se na dve mesti, kako pravzaprav poveš, da
pred trenutkom prvega kolapsa o novici o Aleševi smrti, kako si je uspela neverjetno prisebno, pravzaprav delno poskrbeti za finance. To je verjetno za Slovence nasploh zelo nekaj, kar bi večina ne bi tega napisala in se mi je zdelo izjemno pomembno, da si to napisala. Druga stvar je pa potem seveda pravzaprav prva erotična izkušnja po Aleševi smrti, ki bi tudi večina zamolčala, ampak seveda potem ne bi dobili tega, kar je zelo pomembno, ne bi vedeli, kako se je pravzaprav ženska srednjih let, ki je bila nazadnje samska, ne vem, konec 20-ih, kako zopet stopa pravzaprav na ta trg. si vedela, da so to mogoče kakšna taka posebna mesta ali to pač, ja, si se spraševala? Mal bolj tvegana beseda v slovenščini, ker konc konca v zgodovini usoda vdov je bila 100% odvisna na njen ekonomske razpoložaju. Če je bila prostitutka potem, ali pa če je živela v gradu kao kraljica ali pa dowager duchess, as we say. In to je, zato mislim da, čeprav to je kao neokusno, to je realnost žensk, tudi ločenke. To je, in mislim, da ni treba skrivati ta dejstvo, posebej o ženskova realnost. Tisti o spolnem ali pa erotičnem odnosu, to je bil sam za mene seveda najbolj, ne vem, tudi najbolj tvegane del knjiga pisati. Ampak tudi, ker nisem govorila, v moji knjigi, tisti usoda vdov, pa starejše ženske, zelo, ker ločenke imajo isti, starejše ženske v družbi so, rečejo, najbolj nevidni ljudje v družbi. In jaz malo se borim proti temu, ker, in tudi ženske to sprejemajo na en način. Jaz sem brala dosti autobiografsko delo ali pa memoristično o menopauzi in oni rečejo, ja, najprej se borijo proti te nevidnost, da moški ne gledajo več, da niso več privlačni in potem to vzamejo kot tolažba. Ampak jaz mislim, da to je narobe. To so te patriarkalne vloge. Jaz osebno nočem biti nevidna, neživa v zadnji, ne vem koliko, desetletje življenje. In mislim, da to je dvojni standard. In zato sem mislila, da to je pomembno pisati tudi o tisti kao najbolj tabu, skoraj med najbolj tabu tema v družbi. Tudi vsi rečejo, če govoriš o tej stvari odprto, vsi imajo zgodbe, da ja, pravzaprav Eros pa Thanatos kresta skupaj. Tisti trauma je v telesu, tvoje telo je čist nor in to lahko reagiraš na več načino, ampak da zanikamo, da telo obstaja. Jaz sem mislila, da je pomembno, da ne zanikamo niti smrt, niti Eros, življenje, pa tako. Zdaj, kot sem na začetku omenila, pač z sijajnimi primeri vdov iz mitologije, književnosti, pa seveda tudi iz realnega življenja znanih vdov, pravzaprav nekako podpreš ali pa analizira svoj položaj. Večina vdov, ki se je pravzaprav potem, ko je stopila v novo zvezo, je doživela kar precej obsotno. Spomnimo se vsi, pa se spomnite, recimo, kako je kraljevič Hamlet obtoževal pravzaprav svojo mamo Gertrudo, ker se je znova poročila. Danes tega vendarle v taki obliki več ni, ali pač?
ne vem, mislim da to dosti ženske, ja sam govorila o, a sam imala ta fraza v knjige Balkansko od ove, to su ti ženske s črnimi ruti, pa tako. Ja mislim da na en stran tudi ženske to preveć, kako se reče, I don't know how to say it, to internalize these roles. Pa ja sam tudi slišala stotine zgodbe o ženske koji su bili udove, koji su bili 35, 38 i nikoli nisu imali može, ali pa fantje, aspet. Sam tudi slišala nasprotno. Ampak se vede, to ni družbeno, to ni, nisu pravile v naši družbi. Ampak, ampak mislim da ženske včasih to, they internalize these things. In da je zelo pomembno gledati zunaj, zakaj imamo tisti, naprimer, zakaj so ženske bolj uljudne, bolj nočejo žaliti, in naprimer, če govorimo o Me Too movement, zakaj imamo težave reči ne, ali pa uljudno, tako, ali pa reče, zakaj ne govorimo o ženskova spolna zla nasploh. Take stvari, jaz mislim, da to je cela patriarkalna situacija in ženske tudi imajo odgovornost, da oni govorijo svoje želje, svoje kdo so oni, kaj oni hočejo, da oni je na obe strani moramo biti odprte, pa tako. Moramo pri vzgoji, ja sem rekla, moramo vzgajati tudi močne ženske pa občutljive moške. Fantje. Zdaj, čeprav sem, da pravi, da so starejše ženske so pri nas najbolj pravzaprav neviden del družbe, in tudi seveda niso vidne, nimajo pravice, nimajo so glasu, ampak je pa včasih je pa v nekaterih tradicionalnih skupnostih, zelo patriarhalnih skupnostih, se je pa pravzaprav, to sem brala pred kratkim, ko sem brala recimo nekaj o študije žensk na Balkanu, študije o položaju žensk na Balkanu v nekaterih skupnostih, je pa ženska imela pravico pravzaprav do tega, da je javno smela govoriti samo, ko je postala vdova. Ne? Aha, ja. Ne? Verjetno zato, ker je takrat pravzaprav stopila na mesto moža, ali kaj, ne vem. Ja, tudi v nizozemskem na nizozemskem vdove so bile edine ženske, ki so smeli na trgovanje. Direktno. Zato ja, vdova dobi neki pravice, ali pa samostojnosti, ali pa svobodo. In jaz tudi, vedno, ker jaz sem imela tak dobro odnos s možem, vse ženske niso imeli. Včasih biti vdova je lažje, kot biti v slabem zakonu, seveda. Zato vsaka izguba je enkratna, vsaka žalovanje je enkratna, ni vse isto. Jaz sem povedala svojo zgodbo. Se pravzaprav se po tem času še vedno, seveda nismo nikoli samo, nismo samo ena vloga ali pa nimamo samo ene identitete, ampak bi rekla, da je zdaj po teh, ne vem, po petih letih, več kot petih letih, skoraj šest let, ja. Ja, od Aleše v smrti, je še ta vloga vdove pravzaprav na prvem mestu, bolj manj. Ne, in pravzaprav ne bi, ne vem, če seveda je bila, ampak tudi to gledam kot en del tisti procesiranje in tudi en del tisti, da sem pisala neki in sem dala na svet, da ja sem šla zelo globoko v tisti vlogo, da bi razumela in potem sem to dala na svet in zdaj ni več moje breme. Zato jaz ne vem, če moram, to je kot je vedno dilema, če moram en obrazec, kaj pišem, če sem poročena ali pa ne poročena, samska pa tako, to so tisti, ampak ne, ta vloga vdova, seveda moj zakon z Alešem pa njegov smrt, seveda to so med najbolj pomembnimi dejstvimi v mojem življenju, ampak to pa ne, to je bil, ti si pisanje, ti si raziskava, to je bil en pomembno del, da grem skozi to vlogo in malo pridem ven na drugi strani. Ampak kot rečem, to je del mene 100%. Ampak ni breme. Bi rekla, da sem presegla ta vloge in tisti družbeni. Ljudi mene ne več vprašajo, če grem domov. To sem dosežla. Kot smo slišali,
knjigo Devica, kraljica, Vdova, prešica, pravzaprav Erika Johnson de Beljak pomagala sebi in njena knjiga pomagala že mnogim. Upam, da bo pomagala tudi vam, pa da je tudi ta pogovor k temu pripomogel. Hvala, Erika. Hvala. Srečno. Nasvidenje. Ja, en velikanski, velikanski poklon močni in hkrati čutni ženski. Zdaj jaz citiram Stašo Hočevar Zajc, ki je pohvalila Eriko Johnson de Beljak, ki že čaka, da bo lahko odgovorila na vaše vprašanja in se pogovarjala z našo zlato Dijano Kavčič. Jaz pa samo prosim eno stvar. Če še niste, ali pa tudi če ste, naredite to še enkrat, vzemite v roke svoj pametni telefon, pojdite na sporočila, vpišite besedo hospic 5 in pošljite na številko 1919, s čemer boste podprli dobrodelno organizacijo Slovensko društvo hospic. Najlepša vam hvala za to. Prav tako pa tudi hvala Petrolu, Unikredit banki, Zavarovalnici Triglav, Lidlu Slovenija, Škodi Slovenija, Vzajemni in AMZS-ju, kajti brez njih tega dogodka danes ne bi bilo. Hvala vam. Sedaj pa, draga Dijana, kar nekaj vprašanj se je nabralo, zgodba se je pokazala za nažalost zelo relevantno. Prepuščam vama besedo. Tako. Kar vabim k nam tudi našo predavateljico Eriko Johnson de Beljak. Dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. A me slišate? Se slišimo, se slišimo. Ok, super. Vse v redu s tehnologijo. Okay. Kako se počutite? Ste se mogoče poslušali tekom predavanja? Malo sem, ampak jaz imam težave sebe poslušati v slovenščini. Zanimivo, zelo zanimivo. Kako grozno govorim. Mimo grede, vaša slovenščina je odlična, tako da pohvale, hvale. Poleg tega bi vam predala tudi pohvale naših poslušalcev. Zelo so vas pohvalili glede predavanja, kajti res ste z veliko znanja, z izkušnjami in z altruizmom predstavili to pomembno temo in pa tudi čestitke, da je vaša knjiga bila izbrana za najknjigo 2021. A vi ste mene vprašala? Nisem. Okay, se pravi, postavila vam bom nekaj vprašanj. Okay. Najprej gospe poslušalke Petre. Pravi, da vam čestita, da ste v našem okolju odprli to tabu temo, smrt in vdovstvo na drugi strani. Manjka nam poznavanje doživljanja izgube in smrti, tudi pravi. In jo zanima, kaj vas je spodbudilo, da ste svoje pisanje objavili v knjigi. Ja, ker sem morala soočiti smrtjo kot drugi v tisti družbi, ki ne govorimo o tem, nisem nač vedla, ne vem, sem bila izgubljena in zato najprej sem začela brati o tem, tudi o žalovanju, tudi o vdovstvu, vse te teme in potem, ker sem pisateljica in ko je to je bogata tema, sem začela pisati in tudi, kot ne vem, sem tudi tisti pisanje je terapevtsko, ker daš ven iz sebe vse tisti čustve in narediš zgodbo, narediš kronološko zgodbo, ki je bil prekinjeno in to zelo pomaga. Ampak tudi jaz ustrajam na tem, da ni samo pisanje za me, kot da sem na terapevtsko kauču, ampak da to je pomembno, da to komuniciram s drugimi. A ste že od samega začetka pisanja knjige začutili to terapevtsko vrednost pisanja? Ali se je to kasneje nadgradilo v neko terapevtsko stvar?
Tak, seveda, to je bilo izrazita situacija. Ampak če razmišljaš nazaj na mojo prvo knjigo, ki sem pisala, nisem pisala knjige v Ameriki. In prva knjiga, ki sem pisala, je bila o mojo ljubezenski zgodbi in kako je moje življenje, pa tudi moja identiteta spremenila, ko sem prišla sam. Zato nisem bila v tisti stiski, kot po Aleševi smrti, ampak vseeno ta pisanje pomaga na en stran, da razumeš svet okrog sebe, pa na drug stran, da razumeš sebe. In, ampak tisti stiska, ki sem čutila, jaz včasih, zdaj bo 28. januar, bo 6 let, in vem, da bi preživela brez, ne da bi pisala knjiga, ampak včasih mislim, da to je bilo tako pomembno za me, ne moram, in ne samo, bom ponavljala, ne samo pisanje, in sem rabila, bom rekla, najprej sem pisala ta knjiga Razglednica, ki je bil poklon Alešu, potem tisti knjigo o žalovanju, pa o dosvu, pa neki tudi rast po travmi. In ne vem, jaz res ne vem, kako bi ta situacija prebolela brez tega procesa. In se počutim tudi zdaj, ko knjiga je šla in sem dobila tak izju. Vsak korak je en korak naprej, se, ne vem, kot da je vse bilo potrebno. Tudi poslušalci in poslušalke se strinjajo, da vam lahko izkazujemo le veliko spoštovanje, da ste lahko podelila to svojo bolečino v obliki knjige, kajti, ko je človeku najtežje, takrat veliko krat ne govori. Takrat joče, piše ali molči. In je zelo pomembno, tisti tišina ni, če si v stiski ali pa tudi če si žrtu neki zloraba ali pa karkoli. Če to ne poveš, seveda vsak človek ni pisatelj, ampak če to ne komuniciraš, potem ta breme nosiš sam. In to je zelo nezdravo po mojem. Da tudi, če ne komuniciraš prek pisanje, v vsakem primeru moraš komuniciraš z nekom. Kaj pa menite, da je prav, da vdova začne včasih sama govoriti z nekom o svojem pokojnem možu, čeprav je tista druga oseba o tem nič ne vpraša? Absolutno, pa to, jaz sem videla to vprašanje prej, pa to je smešno, ne smešno, ker včasih, ko sploh omeniš ime, cela miza ali pa cela družba postane čist tiha, pa okorna, pa gro. In to je za žalujoči človek, to je tako grozen. In najlepši so ljudi, ker se spomnim, zdaj sem v svoji kuhinji, se spomnim enkrat, ker sem stala pri oknu z Varuško, ki je živela tukaj par let, ko otroci so bili majhni. Sva govorila o Alešu, kot da je bil ne živ, ampak da je bil med nami nekak, čist naravno. Smo govorili ne s čistim patosem ali pa karkoli. In to je najlepši način. In jaz sem to forsirala. Naprimer, moje družine v Ameriki niso hodili sploh govoriti o tem. Niso hodili, da povem o pogrebu ali pa da bi jokala med njim. Pa tako. In to, mislim, da to je čist narobe. Moja teta je bila tudi vdova in bi skoraj rekla, da ni prebolela ta bolečino. In ko sem šla domov prvič po Aleševi smrt, ona pa jaz sva šla gor v moje spalnici in sem pokazala slikice, pa sem govorila o Alešu in sva jokali skupaj. In to, tega nisem mogla svojo družine, ker vsakič, ko bi omenila Aleša, vsi bilo čist tihi pa okorni. In to je res, ne vem, to je nepotrebno, pa ne vem, kako bojo ljudi. Naprimer, jaz povem zgodbo, da je ena prijateljica je prišla, recimo, dan po Aleševi smrti ali pa zelo komalu, pa niti ni klicala, ni rekla, njen mož je rekel, vprašal, kako se up? In on je rekla, moram. In on je rekel, ne bi mogel. In zato so ljudi, ki zelo veliko nelagodja sprožiti iz te situacije. In jaz samo rečem, da naj grejo skozi, pa kar nekaj reče, tudi če ni
nobene stvar, ki bo človek rekel, bo pripeljal nazaj laž, ali pa bo, ne moreš rešiti situacijo, ampak moreš govoriti o tem, pa prepoznati, da se je zgodilo, pa samo, ne vem, to je, ne vem, zakaj to je to. To je tisti, kot sem rekla, da to je tisti obdobje zanikanja smrti, da znamo, nimamo niti pravile, niti obredi, socialni, bom rekla, in zdaj malo zanikamo, da to obstaja in ne znamo več. Menite, da je zares veliko zanikanja v to v družbi in da tudi družba težko odreagira na take situacije, ker ne ve, kaj reči, kako biti v opori in stati ob strani? Ja, je, prej so bili obredi, tako, kaj vdova nosi, kaj sme narediti, ali pa da mora biti sama v zaprte v družini neki čas. In je bil te pravilo. In so bili takrat vdove manj svobodne, kot so zdaj, seveda, na en način. Če mora nositi to pa to, ali pa pokriti glavo, ali pa karkoli. Ampak in na en stran sem zadovoljna, da nisi te privilo, ker jaz sem lahko naredila, kar sem hotla. Sem bila še vedno svobodna v nekem smislu. Ampak to, jaz mislim, da tisti, da nimamo pravilo, pa nimamo obredov, pa nimamo načine, pa nismo navajani, potem to producira tisti nelagodja. In tudi, da ljudi niso, kot rečem, moja v tem času ena, kdaj je bilo to lani, ena Irka, mlajša kot jaz, prijateljica, družina je umrla od raka. In takrat je bil med COVID-om, ampak so poslali slike, je bil kar šokantno, pravzaprav skoraj. Sin mi je poslal, on je umrla doma, mi je poslal slike pred smrtjo, potem je poslal sliko, ko je ležala tam ta tri dni, ki imajo še vedno tisti bedenje. In on, bom rekla, da oni, ta družba je bolj navajena soočiti s tem. Tisti družbe, ki mi ne vidimo smrti ali pa... Jaz mislim, da to je zelo pomembno. Seveda med COVID časom to ni dovoljeno v neki situaciji, ampak jaz mislim, da tisti pravzaprav fizični soočanje, da ne obračamo stran, da ne damo to eksperti smrti, kot smo rekli, da oni preso ljudi, kako se reče, ženske so prale mrtve, so imeli stik s mrtvi, zdaj pa nič od tega, zato ta strah je več izradi tisti neznanost. In mogoče prav navezavi s tem strahom. Poslušalec Martin je napisal, kako se soočate s smrtjo in jo osmišljate z vidika morebitne končnosti ali pa tudi neskončnosti bivanja. Čeprav sem imela tisti, sem doživela tisti smrt, ko blizu v meni, seveda, če razmišljam o svoji smrti, še vedno mi je strah in malo sem zbegana, nisem, ne vem, tako pač je. In tudi, če mislimo o smrti drugi, ki so blizu v meni, ne vem, če bi lahko spet to doživela. Ampak vseeno, ne vem. Tudi, ko sem rekla, sebe ne poslušam v slovenščini, tudi sebe narada gledam na ekranu, ker gledam starejša, kot se misli. Da na en stran, jaz čutim pon energije zdaj, fizični zdrav, uživam svoj profesionalni življenje, pa tudi dejavnosti, pa tako. Zato pravzaprav na en način, ne bom rekla, da se počutim mlajše kot kdaj prej, ampak ne razmišljam preveč o tem, ker tako se dobro se počutim. Moja mama, na primer, ima demenco in to je težko jo gledati, ker je tako drugačno, kot je bila. In jaz nočem biti taka, ampak zdaj, ker sem on, ne vem, nisem več v tisti zgodbi ta valovi žalovanja in sem relativno zadovoljna. Moram reči, da sem ful ponosna, na kar sem dosegla s to knjigo, pa na nagrado, na vse to. Zato sem dosti, ne razmišljam preveč. In jaz bom tako naprej. Jaz mislim, da je manj pomembno, če imaš 60 let stara, pa 70 let stara. Ne da čutiš, da imaš 40, ampak če se čutiš dobro v svoji koži. Tako.
In to bom probala naprej živeti v takem načinu. Ja, v bistvu stvari delati s srcem in poslušati samega sebe. Eden izmed komentarjev pa je bil tudi tale. Se je eni poslušalki porajalo v mislih, da moški so pri teh temah velikokrat na slabšem, ker ne govorijo pogosto o takšnih stvareh. Saj stereotipno naj bi bili močni, vendar ravno to potlačevanje jim jemlje moč. Kako gledate vi na to razliko med spoloma? To je stereotipe, seveda so izjeme, ampak imam zanimivo, ne bom, ni anekdoto, ampak ena magisterska študentka je naredila intervju z mano. Ona je bila na pedagoški fakulteti in predmet njena magisterska dela je bilo ustvarjalnost kot terapevtsko ne vem, način po traumi ali pa karkoli. In da je, ne vem, če ona je to furala tisti raziskovanja ali pa je brala o tem, ampak so prav pisanju in da pišeš dnevnik ali pa karkoli, so to, so prav to gledali med spola, kaj je razlika. In je imel, moški so imeli boljši, so tisti izboljševanje je bil bolj izrazito, ker sicer ne znajo govoriti, recimo tako komunicirati vsak dan. Zato tisti, da so pisali in so dali ven te feelinge in so morali tudi, seveda, če ne govoriš o stvari, ne znaš včasih opredeliti stvari kot čustve, pa tako. In da so pisali v dnevniki ali na nekem drugem načinu, jim je zelo pomagalo. Zato mislim, seveda so neki moški, ki so ful komunikativni, pa so neki ženski, ki niso, ampak mislim, da te stereotipi drži. Jaz tudi se spomnim, ko sem hodila na mojo terapeutko za žalovanje, enkrat sem razjokala, sem govorila, da karkoli je bilo med nama, nisem vedela, kako je še umrl in to je bil skozi. In sem rekla, sem imela tisti katarzo, sem rekla, itak, jaz ga odpuščam ga, karkoli se je zgodilo. In jaz vem, da mene odpušča za karkoli je bilo v našem odnosu narobe, ali pa, ki ni bilo veliko, ampak se vede, kot vse zakonski, kot zakonci smo imeli to. In sem razjokala. In moja terapeutka je rekla, a veš, kako si srečna? Ali pa imaš srečo, da lahko jokaš takole. In da koliko ljudi je imela pred njo v ta terapevtski sobi, ki niti ni mogla jokati. In ona je samo delala s žalujoči. To je bila njen poklic. Zato, tudi to, lahko se predstavljaš moški ali pa ženska, ki ne more sploh govoriti o izgubljenega sorodnika ali pa otroka ali pa partnerja. To je, kot sem rekla prej, to je taka breme na srce. In potem je kot, ne bom rekla, to je malo dramatično, sem hodila reči, to je kot tumor, to je ki neki noter. In ni zdravo, da to ne gre ven, v nekem načinu. Tisti tišina, mislim, da v tale, kaj taramo, Bronje Žakelj, Perilo se peri na dveri. Da, to je bil izrazito neka komunikativna družina, ko mama se je bolela, nje je umrla, pa tako. In to je, in ona je bila okrog 13 let stara. In to je taka breme za otroka, še bolj, ker oni ne znajo izraziti, ne morejo razložiti, kaj se dogaja. Zato jaz mislim, da ja, čim več komunikacija. In če moški imajo težave govoriti, naj pišejo v dnevnik za začetek. Ja, ko ste že omenila pisanje dnevnika, mogoče še za konec, za zaključek, kaj bi svetovali mogoče vdovam, ki prebolevajo to bolečo izkušnjo? Kaj je, na primer, vam najbolj osebno pomagalo iti čez to situacijo? Absolutno mi je pomagala pisanje te knjige in to je bil dolgoročni proces in tisti žalovanje je dolgoročni proces. Večina knjige pravijo, piše v prvem letu, ampak je daljši kot to. Tudi, kot sem rekla, mi je
pomagale, da razmišljam zelo kratkoročno, vsak dan. Če bi razmišljala o polet, par mesec pred poletjem, jaz sem panicirala. Tudi mi je zelo pomagala, ko sem bila sposobna, telovadba, hojo, vse to. In mi je pomagala terapeutka, ker mi je dala, in če človek to rabi, in mislim, da vsak človek, mogoče, ki ne pozna to, rabi struktura, okvir, kaj naj pričakuje, v koliko časa. Ker jaz sem bila sama hranila, potem sem bila sama kot mama, s tremi žalujoči otroci, mi je pomagala strokovni na svet, če ta stiska je, če recimo moja hčerka je imela težave na fakulteti in mi je pisala pismo, da ni bila ta kaznovana, ker je bila, kaznovana, ker je žalovala, ni bila pridna, ne vem, ne najdem besede zdaj, ampak zato on je pomagala vse s tistimi. Jaz sem rekla, kot je bila njena vrsta soproga, da ona mi je pomagala, ker ponavadi oči pa mama govorita, kaj, a misliš, da to je resno, a kaj naj narediva, potem nenadoma nimaš tega. In tudi to, da nimaš tega glavnega človeka, s kom si se odločila stvari, pa tako. In jaz sem našla prijatelji, ne en prijatelj, ki bi vse naredil, pa ena prijateljica, ampak sem našla en, ki lahko pomaga s tema, ena druga, ki lahko pomaga s drugimi stvari. In sem prav prosila za pomoč, nisem probala vse narediti sama. In ne vem, to, in komunicirate seveda. Jaz nisem hodila v skupinsko terapijo, ker nisem bila pripravljena govoriti z ljudmi takoj. Ampak to pa je pomaga, ker potem, ko misliš, da če si čist sama v tvoji bolečini, nisi, zelo pomaga govoriti z ljudmi, ki so imeli podobne situacije v preteklosti. Jaz se spomnim, moja prijateljica je bila dobra prijateljica, Metka Krašovec, slikarka, in njen mož Tomaš Šalamen je umrl ene pred mojem. In smo vsi bili prijatelji. In jaz se spomnim, enkrat sem klicala recimo en mesec po Leševi smrti in sem jokala in sem rekla, tako boli, kako bo? In oni rekli, bo še vedno bolelo čez en mesec, dva, ampak bo manj. Bo še vedno čutila to, ampak ne bo tako ostra, ne bo tako, da ne moreš to prinesti. Zato vprašaj za pomoč, vprašaj se, kaj se počutim, kako se počutim, a bom kaj boljša v prihodnost. Pa tako. Najlepša hvala za celotno predavanje in tudi za te odgovore na vprašanja, kaj ti jih zares odgovarjate pristno, iskreno in iz vaše osebne izkušnje. Zdaj pa še tole, v torek imate tudi en dogodek, 7. decembra ob 19. Tako da bi želeli naše poslušalce tudi povabiti. Nisem razumela, a zdaj pa govoriš poslušalci, ja sem sorry. Ja, v torek, 7. decembra ob 19. boste v knjižnici Domžale. Zdaj pa sem razumela. Tako, kjer boste tudi znotraj literarne kavarne govorili o knjigi Devica, kraljica, vdova, prasica. Tako da vabljeni vsi, ki bi želeli še malce več spoznati in poslušati našo današnjo predavateljico Eriko Johnson Debeljak. Hvala. Hvala, Diana, za pogovor. Tole vam toplo, res toplo svetujem. Jaz moram priznati, k sreči nimam nobene take osebne izkušnje, ampak ne glede na to, mislim, da je knjiga vredna branja že tudi samo zaradi vloge ženske skozi različna življenjska obdobja. Hvala vsem, ki ste bili z nami. Hvala res, Diana, odlično sta povezovali celotno zgodbo. Ti se pa mogoče še zahvali ostalim, ki so tudi z nami danes. Tako je. Najlepša hvala poslušalcem vsem in pa tudi
našim podpornikom. Tako, z nami so AMZS, Vzajemna, Škoda, Unikredit banka, Petrol, Triglav, Lidl Slovenija, skupina Primera in tudi Nastja Mulej. Tako da najlepša hvala za vso podporo. Hvala tudi Video Lectures, ki so uspešno sestavili zgodbo, kjer smo snemali malo v živo, malo preko Zooma. Hvala Clippingu, ki nas podpira vsa ta leta. Hvala pa tudi naši ženi, ki nas je nominirala za Ljudi odprtih rok, za vse, kar smo naredili v zadnjem letu dni. Hvaležni bomo, če boste kupili revijo, do ponedeljka to še lahko naredite. Izpolnite glasovnico, pošljite jo in 15. decembra vam bomo povedali, kdo so tisti, ki so zmagali, kakorkoli naj temu rečem. Jaz mislim, da smo vsi mi ljudje odprtih rok, vsi, ki gledate, vsi, ki se učite, vsi, ki pomagate, vsi naši podporniki, vsi naši sodelavci. Tudi sama revija je zanimiva, že zaradi tega si jo kupite. Res je. In še za na konec. Z jutrišnjim dnem bomo imeli na našem Facebook profilu nagradno igro, kjer bomo podarjali 3x2 bona za frizerstvo Sawyer Simple. Tako da vabljeni k sodelovanju jutri na tej nagradni igri, da si boste lepo skupaj še s kakšno osebo, bližnjo osebo privoščili striženje. Najlepša hvala. Mi pa se vidimo spet naslednjo soboto. Tema tokrat bo vzgoja. Z nami bo dr. Kristjan Musek-Lešnik, ki se bo spraševal, s čim opremljamo otroke, a so to krila, a so to cokle. In torej govori o tem, kako dobro znamo otroke podpreti pri odkrivanju njihovih potencialov. Naslednjo soboto bomo donirali za rdeče noske, to soboto pa, če še niste, hitro pošljite SMS na hospic 5 številka 1919. Tako. Pa smo zaključili. Erika že pričakuje goste za svojo knjigo, ki je zmagala kot naj knjiga leta. Tudi vi si privoščite prijeten večer in iščimo dobro v tistem, kar imamo v življenju, tako kot nas je učila tudi Erika. Tako, se vidimo v prihodnjo soboto in nasvidenje. Ko Janez hitro potrebuje zdravnika splošne medicine ali specialista, nič več izgubljen ne kliče na okoli za informacije. Zanj vse uredi varuh zdravja. Sklenite tudi vi zdravstveno polico in si zagotovite dostop do zdravnika, ko ga potrebujete. Tudi nadaljavo.